Otvoritev sezone v Ljudskem vrtu, kot se za začetek spomladanskega dela spodobi. Ob prijetnem vremenu s prevladujočimi sončnimi žarki. Uvod v tekmo je minil ob zdaj že tradicionalnem druženju navijačev na Južni ploščadi, tako kot stadion je namreč vrata odprl tudi Laško vijolični fan park. Tam pa največje zanimanje o predstavitvi nove nagradne igre, v kateri iščemo navijača z najmočnejšim strelom, ki ga ob koncu sezone čaka privlačna nagrada, 7 dni počitnic za 2 osebi na Majorki. Dobili smo prvega zmagovalca, Marjan Smogalc je udaril po žogi s hitrostjo 107 km na uro in se v boju za dnevno nagrado pivovarne Laško v spretnostni igri na igrišču pomeril z moderatorjem Radija City Dejanom Vedlinom. Uspešno je prestal tudi ta izziv, premagal Dejana in do prihodnje sobote ostaja v rumeni majici na vrhu seznama potnikov za Majorko. Obrobna popestritev dogajanja je izvala obilo dobre volje med 3000 gledalci, kombinacija zagnanih tekmovalcev in lepih deklet nikogar ne more pustiti ravnodušnega, več kot dovolj razlogov za zadovoljstvo pa je prinesla 90-minutna predstava obeh ekip. Zanimivo sobotno nogometno popovdne je ob 3 zadetkih zaznamovala ustvarjalna igra s številnimi priložnostmi, predvsem v režiji vijoličaste čete. Strinjal bi se, da smo bili priča zelo zanimivi tekmi, v kateri smo popolnoma zasluženo zmagali. V drugem polčasu, ko smo imeli več prostora, smo imeli tudi nekaj zelo lepih priložnosti, da bi rezultat povišali, nažalost ga nismo. Vendar je kljub temu bila tekma zelo všečna, prepričan sem, da so tudi naši navijači uživali v njej. Za ogrevanje dlani je poskrbela napadalna naveza. Po predložku Velikonje z desne strani Volaš z glavo, žoga mimo desne vratnice. Z druge strani odgovor v protinapadu, do udarca z roba kazenskega prostora je prišel Radovanovič, žoga pa od prečke čez gol. Gostujoče moštvo je ostalo osredotočeno na obrambno igro in med iskanjem poti do vrat je bilo treba imeti dovolj potrpežljivosti. V primerjavi s prejšnjo nedeljo v Kranju smo v začetni enajsterici zabeležili 2 spremembi. Priložnost sta od prve minute dobila Velikonja in Milec in prav njima je uspelo pripraviti akcijo za vodilni gol. Z desne strani je v kazenski prostor podal Milec, Velikonja pa z glavo usmeril žogo v mrežo za potrditev besed iz slačilnice izrečenih med tednom, da je bila uvodna izkušnja iz Kranja hitro pozabljena. To smo med tednom odmislili. Normalno, da bi tudi za nas se ne pač vrste šok, recimo, kajti tega nismo pričakovali, pač odlično smo delali v pripravljalnem obdobju, zavedamo se svojih kvalitet in normalno je, da pač ta poraz nismo pričakovali, ampak nas to ni potrlo. Domžalčani so redko prišli pred gol, a jim je že po 8 minutah uspelo izenačiti. Drevenšek je preizkusil udarec z razdalje, Handanović ni dovolil presenečenja. Na odbito žogo je pravočasno stekel potoker in po posredovanju pred Radovanovićem se je končalo s kotom, po kotu pa izenačenje. V vlogi izvajalca ponovno Drevenšek, žoga se je odbila na desno stran do Zeca, ki jo je poslal nazaj v sredino, tam pa najspretnejši Živec in novinec v domžalskih vrstah je spravil žogo čez golovo črto. Pred odhodom v slačilnico je bilo časa le še za mariborski prosti strel. Sprožil je Ibrahimi, vratar Vidmar pa odbil v kot. Po odmoru pa popolna prevlada in polne roke dela za domžalskega vratarja. V 61. minuti je moral drugič pobrati žogo iz mreže. V začetnem delu akcije Volaš do Cvijanovića, ki je takoj obrnil stran in opazil, da je na desni strani Milec. Ta prav tako brez obotavljanja pred gol, kjer se je dobro znašel Volaš. Ob vratnici je poslal žogo v mrežo za veselje na tribunah in nadaljevanje izjemnega strelskega niza. Ko so se gosti odprli, se je odprla tudi pot do njihovih vrat. Ja, mislim, da smo hitro zadeli v drugem polčasu, Domžale so se morali odpreti, kar je takoj mi znamo kaznovati. Danes nam ni uspelo, ampak imeli smo priložnosti. Čim se ekipe proti nam malo odprejo, imamo zelo veliko prostora, smo zelo gibljivi, prihajamo v priložnosti. In zato mogoče imamo določene probleme, ko se ekipe pride obraniti in ne zadanemo takoj, ampak jaz verjamem, da bo tudi katera ekipa prišla malo odprto igrati v Maribor.
Obleganje se je začelo v podaji Mertlja in Cvijanovičem poskusu z glavo z 12-13 metrov. Po mestni podaji Milca sta člana središnjega dela zvezne vrste znova izpeljala nevarno akcijo. Mertl v vlogi podajalca Cvijanovič je počakal, da se izogne ofsajdu, tokrat prišel do obetavnejše situacije, ko je z desne strani pritekel sam pred domžalskega vratarja, ob soočenju pa uspešno posredovanje Vidmarja. Napadi so se vrstili in še ena velika priložnost. Filipovič spretno za Črnica, po njegovem prodoru žoga v kazenskem prostoru do Velikonje, strelec prvega gola je s hrbtom obrnjen od vrat, podal do Cvijanoviča, ki se je želel izogniti bloku Skubica in ob zaključku ni bil natančen, žoga čez gol. Nato so Cvijanovič, Volaš in Mertl zasnovali še eno domiselno akcijo. V nadaljevanju je Viler z leve strani podal kazenski prostor za Črnica, ob udarcu najmlajšega pa znova odlično posredovanje vratarja Vidmarja. In ko smo že pri Vidmarju, Domžalčane je rešil še enkrat, ko sta Tavares in Črnic spravila žogo do dvakratnega asistenta, ki se je želel pisati tudi med strelce, Milec je dobro nameril, tudi najboljši posameznik v gostujočem moštvu je preprečil povišanje vodstva. Serijo mariborskih napadov je z mestnim udarcem z roba kazenskega prostora prekinil Zec, toda žoga se ni približala cilju. Prav v zadnji sekundi pa še ena grožnja za goste, po podaji Cvijanoviča za Tavaresa, a je pravočasno izbil žogo Vidmar. Ostalo je pri 2-1. Točke ostajajo doma in lahko se že začnejo priprave na naslednjo domačo tekmo, prihodnjo soboto ob 17.30 proti Muri.